Dober večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. V tokratni oddaji Županova ura bo v spredju dogajanje v občini Žužemberk. Zato v našem studiu gostimo prvega moža občine Žužemberk, Jožeta Papeža. Gospod Papež, dobro večer in dobrodošli. Lepo pozdravljeni, lep pozdrav po vsem gledalkam in gledalcem vašega kanala, še posebej pa lep pozdrav našim občankam in občanom občine Žužemberk. Gospod župan, dobro leto je, odkar ste bili zadnjič tukaj gost v našem studiu. Kaj vse se je v tem času zgodilo v vaši občini? Je bilo to dobro leto? V občini Žužemberk se je v zadnjem letu, ko sem bil nazadnje v tem studiu, ogromno spremenilo in mislim kot župan, da na bolje. Tudi občani in občanke to spremljajo, kaj se dogaja v sami občini. Bi pa rad izpostavil mogoče tri stvari, ki so za naše občane in občanke zelo pomembne. Vsak priključek na vodovod, ki ga nujno potrebujemo, so ljudje zelo veseli. Potem priključek na kanalizacijo, ravno tako. In pa seveda, da smo uspeli končno dobiti tudi projekt Auspergove železarne, katerega sem se trudil ves mandat, tako da smo lansko leto tudi podpisali pogodbo, letos uvedbo v delo, tako da v tem letu končno potekajo tudi dela na Auspergovi železarni na dvoru. Gre seveda za ohranjanje kulturne dediščine, pa če se morda najprej dotakneva teh najbolj osnovnih infrastrukturnih zadev, omenili ste suhokranjski vodovod. V kateri fazi je, kaj vse je še potrebno postoriti in kako poteka? Seveda, to je v občini Žužemberk vodovod rak rana naše občine. Kljub pozivom na državo, da v današnjem času, v letu 2022, nimamo še pitne vode, približno 20% naših občanov se občina na tem projektu zelo prizadeva. Tudi v tem času, v letošnjem letu, smo tudi se javili na razpis za okrevanje gospodarstva, ravno na tej tematiki, na pridobivanju, da dobimo sredstva, da lahko vsem občanom zagotovimo čisto pitno vodo in pa seveda na kanalščino. Upam, da bomo na tem razpisu, ko smo se javili na državo, tudi uspešni in da bomo dobili sredstva, da lahko zagotovimo ljudem, kateri so prepotrebni pitne vode v sami občini Žužemberk. V kolikšnem časovnem obdobju to lahko še traja? Jaz pričakujem, da bomo v poletnem času dobili tudi pravilni odgovor, da smo bili uspešni v razpisu in potem gremo takoj v realizacijo, postopamo po vaseh, tudi v proračunu imamo že postavko namenjeno za sofinanciranje tega projekta. Upam, da bo država prisluhnila na naši občini in da bomo dobili sredstva in s pomočjo seveda občine bomo tem ljudem tudi zagotovili čisto pitno vodo. Kako pa je z priključitvijo na kanalizacijski sistem, kolikšen odstotek je? Tudi na tem področju smo se javili na razpis na državo. Dobili smo v tem mesecu tudi nekaj popravkov, nekaj dopolnil. To smo tudi že poslali na državo. Upam, da bomo tudi na tem razpisu uspešni, tako da bomo zagotovili v občini Žužemberk je malo priključkov, čeprav imamo čistilno napravo, ki že deluje samo v približno 40% sami zmogljivosti in jaz upam, da bomo že v tem letu začeli priključevati še en del na dvoru, tako imenovan Trajberg, ki se dela Auspergova železarna, tako da povežemo na prišoli in pa potem v sistem proti Žužemberku, da bo tudi ta čistilna naprava lahko z večjo zmogljivostjo obratovala in da bo tudi manj stroškov za samo obratovanje. Zakaj te zadeve trajajo tako dolgo? Je to povezano s to razpisno dokumentacijo ali se to kje drugje zatakne? Že sam sistem suhokranjskega vodovoda po moji oceni je bil zasnovan narobe. In to je rak rana, ki se vleče od leta 2014 naprej. Mi bi sistem mogli zagotoviti tako, da bi šli iz tega področja, ki nimajo čiste pitne vode oziroma sploh nimajo vodovoda, v tem obratnem redu bi mogli začeti graditi vodovod. Smo pa šli v ta sistem primarnega voda graditi obstoječi vodovod,
obnavljati. In to so bila sredstva porabljena za te ljudi, ki pa res nimajo vode, pa je denarja zmanjkalo. Trudim se že ves mandat, da bi te sredstva zagotovil. Upam, da bo končno ena vlada prisluhnila občini Žužemberk in da bomo dobili sredstva, da lahko tem ljudem tudi zagotovimo. Ker to je osnovna dobrina, brez te dobrine tudi na podeželju je težko živeti. Poletje je tu, visoke temperature, na kakšen način boste zagotavljali, bodo gasilci dovažali vodo, kako je to? Seveda, to imamo v občini Žužemberk kar lepo poskrbljeno, tako da se lahko tudi zahvalim obema gasilskima društvoma, gasilskemu društvu Žužemberk in gasilskemu društvu iz Dvora, da tem ljudem, ki nimajo vode, da jim dostavljajo vsakodnevno vodo. Je pa to zelo velik strošek, ne samo za občino Žužemberk, tudi za vsakega posameznega občana, ki to naroči. Samo en podatek, ki je bil na Brezovi Rebri, je en lastnik v 2 mesecih kupil več kot 40 kamionov vode, pa potem pa si izračunajte, koliko to košta. Samo lastnik plača približno 40 evrov za prevoz, ostalo polovico pa občina sofinancira. In to je breme za občane in pa seveda za občino Žužemberk. No, poleg vodovoda, kanalizacijskega omrežja, seveda so tukaj še ceste. Ne? Občina Žužemberk je, kot vemo, zelo razvejena občina. Kakšno je stanje, v kakšnem stanju, kondiciji so vaše ceste? Občina Žužemberk je, bom rekel, kar velika po velikosti. Če samo omenim, da med 212 občinami je Žužemberk na 33. mestu po velikosti. To se tudi vidi po temu, da imamo ogromno infrastrukture in pa seveda cest. Stanje, ko sem prevzel občino, je bilo kar skrbljujoče, tako da sem se lotil tudi prenove teh cest, ker moramo vedeti, da cesta da je obnovljena in pa seveda sodobno pripravljena, je tudi varna. Predvsem moramo tudi kot občina zagotoviti varnost na teh cestah. In upam, da mi je v tem mandatu uspelo kar nekaj cest posodobiti, jih realizirati in to so občani in občanke občine Žužemberk tudi prepoznale in to znajo ceniti. Vem pa, da ne moramo v enem mandatu kompletni sistem ali pa zgodovino občine Žužemberk, ki je trajala pred mano 20 let, vse nadoknaditi za nazaj. Res je, najbolj ste pa verjetno ponosni, da ste uredili ta promet skozi Dvor, zelo prometna cesta, posebej v turistični sezoni, ste ponosni najbolj. Seveda, to je bil še edini odsek od Ivančne Gorice skozi Žužemberk Dvor proti Novem mestu, najslabši odsek v dolžini približno 600 metrov. To sem se boril kar, bom rekel, 2 leti, da smo do tega projekta prišli. Tudi država nam je prisluhnila. In na tem mestu se bi tudi zahvalil na DRI-ju, da so mi prisluhnili in da so šli tudi v to realizacijo, seveda s pomočjo občine, ker občina je bila soinvestitor pri realizaciji pločnika, infrastrukture, kanalščine, tako da smo ta projekt in ta del Dvora res naredili za vzor in vsi ljudje, kateri se vozijo ali pa občani, so zelo zadovoljni, ker je ta projekt res tudi sam Dvor dvignil in polepšal kraj ali vstop ali pa izstop v občino Žužemberk. No in po teh cestah se pripeljajo vaše industrijske cone, tudi podjetniki, delavci. Kakšni kondiciji so pa industrijske cone? Kaj je še potrebno postoriti? Ja, v občini Žužemberk imamo 3 industrijske cone. Ena je, deluje v hinskem predelu, v hinskih krajevnih skupnosti na Plešu, potem imamo pa Stari Klek v Žužemberku in pa cono na Jami. Jaz sem bil tu kar zelo razočaran, ker so te cone v bistvu stale do mojega prihoda. In med prvimi nalogami je bilo tudi, da vzpostavim cone, da lahko zagotovim obrtnikom, da lahko na teh conah tudi delajo. Ravno sedaj smo pridobili za cono Jama vse potrebno dokumentacijo, gradbeno dovoljenje in bomo šli tudi v prihodnem mesecu tudi v razpis za izvajalca, da to cono tudi uredimo. Pripravimo plato in pa seveda, da pripeljamo vso infrastrukturo, ker v tej coni imamo že eno parcelo tudi prodano enemu investitorju. Čakajo pa že v vrsti, da bojo kompletno cono tudi določeni obrtniki tudi pokupili. Jaz sem zelo ponosen, da smo lahko uspeli v tako kratkem času to vzpostaviti. Sem pa na tem mestu tudi mogoče malo razočaran, ker je cona stala 15 let mrtva. Pač vložek občine je bil, da smo to cono kupili, potem se pa ni nič premaknilo. Ravno tako
bom rekel, druga cona, ki je v starem peskokopu, tako imenovani Klek. Tudi zdaj smo dobili tudi gradbeno dovoljenje in tle tudi lahko govorim, da imamo približno 6,5 hektara predvidene cone in tudi v tem vidim, da bomo še v tem letu probali dobiti tudi infrastrukturo in pa tudi to cono zapeljati v prodajo, da to cono prodamo v namenu in da privabimo obrtnike, podjetnike, da lahko tukaj zgradijo in pa da se tudi domači ljudje lahko zaposlijo v domačem kraju. Kolikšna je zasedenost približno s podjetniki v conah? V conah je samo na jami, trenutno je en podjetnik, ki je odkupil. Čakajo vrsti, ker čakajo, da imamo vse urejeno, tudi infrastrukturo in pa da je plato, da lahko začnejo graditi. Ravno tako za Klek. Drugače pa cona v Hinjah, pa deluje obrat, ki je tudi zaposlenih preko 25 ljudi. Sem zelo ponosen, tudi govorijo, da se bo širila in za tisto področje, Hinjsko krajevno skupnost, je to ogromnega pomena, da lahko tudi domači ljudje ostanejo tukaj, da se ne vozijo v Novo mesto, v Žužemberk ali pa v Ljubljano v službo. Sem zelo ponosen, da ti podjetniki hočejo razvijati v občini Žužemberk in pa da ostajajo ljudje. Podatek, ki je bil leta 2020 na državi, od vseh 212 občin je bila občina Žužemberk prva na lestvici, da se nobena mlada družina ni izselila z občine, da so vsi ostali in pa celo prihajajo v občino Žužemberk. Tako sem zelo ponosen kot župan, da ljudje ostanejo, predvsem pa sem ponosen, da mladi čutijo to pripadnost in da je občina res pripravljena mladim družinam omogočiti, da bivajo v občini Žužemberk. No, ko smo ravno pri mladih, ne mladih družinah, pred zadnjim šolskim letom ste uredili, ste se potrudili, da so šolski prevozi za šolarje, za starše občutno ceneji. Kako vam je to uspelo in kako ste zadovoljni s tem? Seveda bil je razpis, štiriletni razpis za prevoze šolskih otrok na naši občini. Jaz sem zelo ponosen, da smo lahko s pomočjo direktorja občinske uprave pripravili tak razpis in smo dobili tudi dva izvajalca, kateri vozijo zdaj naše otroke. Lahko vam povem, da pred tem razpisu smo bili zelo uspešni, kajti že v samem razpisu smo prihranili več kot 300 tisoč evrov na tem razpisu, ampak to ni še vse. Tudi na tem razpisu je bilo tako, da vse otroke, katere se vozijo na izlete ali na ekskurzije, se vozijo v tem sklopu. Tako da starši ne plačuje dodatnih obveznosti za šolo, za prevoze, katere njihovi otroci na izlete, ekskurzije ali pa v naravo. Tako da na tem področju sem tudi zelo ponosen in tudi staršem prihranil denar. Tukaj pa govorimo še o dodatnih 100 tisoč evrov. To je ogromno za občino Žužemberk. In to se je dogajalo 20 let pred mano. In koliko bi lahko iz tem denarjem občina prihranila, dodatno investirala, pa lahko ali v vodovod, ceste ali pa infrastrukturo. Žal, to je čas zamujen, zdaj smo do tega prišli, jaz sem zelo ponosen, pa ne samo jaz kot župan, da smo tak razpis pripeljali tudi starši in pa oba ravnatelja osnovne šole Žužemberk. Ravnateljica osnovne šole Žužemberk in pa Prevole so zelo tudi zadovoljni s temi izvajalci, ki vozijo, ki jih pokličajo se na razpolago in ti otroci se lahko peljajo brezplačno vsak dan, kamor jih lahko tudi peljajo. Tako da koraki so, bom rekel, majhni, ampak učinek je pa za naše občane in občanke zelo velik. Ko smo ravno pri mladi, kakšna pa je kaj nataliteta v Žužemberku? Je dovolj mladine? Nataliteta v občini Žužemberk je kar velika, kot podpisujem tudi enkratno domestilo za vsakega novorojenega otroka. Sem zelo ponosen, ko dobim to na mizo, da podpišem vsakega otroka, ki se rodi v naši občini. Sem zelo vesel, zelo ponosen, tako da vrtec, ki je bil zgrajen 2018 in prevzete 2019 v občini Žužemberk, devetodelčni, je že premejhen. Je že premejhen in to me tudi včasih skrbi, kako bomo širili vrtec, ker ga na tem območju, ki je zgrajen, tudi ne moremo. To je spet žalost, ki sem jo podedval, ker vrtec ne spada v tako urbano območje. Vrtec bi mogel biti zgrajen na površini, ki se je možno širiti in pa da imajo otroci lahko sprehajalno pot, da živijo v naravi, da bivajo v naravi, zdaj pa živijo v
samem betonu, asfaltu in to ni dobro, ampak ne glede na to, kot župan se bom trudil naprej, da bomo še kakšen oddelek odprli v stari šoli, da bomo zagotovili vsem otrokom varno varstvo v predšolski vzgoji. Dela vam ne bo zmanjkalo. Dela nam ne bo zmanjkalo, elana tudi ne, zato sem tukaj na tem mestu in se moram truditi za vsakega posameznika. Lahko pa povem, da ne razlikujem ljudi, vsak je pri meni dobrodošel, jim prisluhnem in vsaki moji potezi hočem pomagati človeku po svoji najboljši moči. Vem pa, da vse želje mojih občanov in občank pa vsekakor tudi ne morem zagotoviti, ker tudi jaz sem samo človek. Povezujete, prej ste omenili Prevole, svoje občane tudi na drugačne načine, da lahko lažje komunicirajo med seboj. Prevole so dobile oddajnik in posledično pokritost z telefonskim signalom. To je za tamkajšnje prebivalce zagotovo ena velika pridobitev, je tako? To je velika pridobitev za občino Žužemberk, predvsem pa za krajevno skupnost Hinje. To je bil velik in težaven projekt, kako priti do postavitve oddajnika. Jaz sem se boril za ta oddajnik več kot 2 leti, telefonsko klical in končno sem prišel do posluha, da smo ta oddajnik tudi postavili. Gor je 11 vasi zaselkov, ljudje živijo, ki so zelo podjetni, imajo del SP-je in niso mogli kontaktirati preko telefona in naročila je marsikateremu podjetniku spozelo po roki, ker ga mogoče določeni kupec ni mogel dobiti. Sedaj s tem problemom je to rešeno in jaz tudi že komaj pričakujem, da bomo tudi slavnostno ga odprli 9.7. ta oddajnik in da bo to tudi pokazano našim občanom, ker zdaj se pač lahko tudi normalno pogovarjajo. Pa ne samo to, da je telefon dostopen, tudi glede nesreč. Ravno pred mesecem pa pol smo imeli na robu naše občine en primer v gozdu, ki ni bilo signala in žal je gospod umrl. Mogoče, če bi bil signal, bi mogoče še ga rešili pri življenju. Tako da tudi na to moram kot župan gledati, da jim omogočim, ker sem dolžan, da skrbim tudi na tem področju. Se pa zahvaljujem Mobitelu, Telekomu, da nam je prisluhnil in postavil oddajnik in ki bo otvoritev. Imam še eno ogromno željo, ker oddajnik stoji na lepem hribu nad Prevolami, visok je preko 40 metrov. Imam pa tudi veliko željo, seveda do direktorja, upam, da mi bo prisluhnil, da pa postavimo razgledni stolp, ker to je res enkratnega pomena in pa zdaj, ko je tudi cesta dotegna ta hrib, se mnogo turistov, domačinov sprehaja in gleda vsako pridobitev, ki je dobi občina Žužemberk. Lepo. No, ne zgolj za to osnovno infrastrukturo skrbite, kot sva prej omenila tudi za ohranjanje kulturne dediščine, tu imam v mislih obnovo železarne, dvor, kdaj bo zaključena, kakšen bo končni produkt? Ja, to sem pa res kot župan zelo ponosen, da smo končno začeli delati to Auspergovo železarno Natura 2000. Bilo je več kot 4 razpisi so bili, da smo prišli do tega končnega podpisa pogodbe in da smo lahko podpisali z izvajalcem to realizacijo. Ko sem podpisal pogodbo v Ljubljano pri ministru, prej je prijel v roke svinčnik, da je podpisal pogodbo in sofinanciranje tega projekta, mi je rekel župan, če ne bi bil tako ustrajen tega projekta, sigurno nikoli ne bi bilo na dvoru. Takrat sem bil kar malo šokiran in pa vznemirjen, da ti to minister reče, ampak lahko vam povem, da za ta projekt je bilo klicov v državo preko mailov sigurno preko 200. To si morate zamisliti, koliko je bilo telefonskih klicov usklajevanja, da smo do tega projekta prišli. Lahko se pa na tem mestu tudi lahko zahvalim enemu domačinu, gospodu Istoku Možetu, ki mi je stal ob strani in pa tudi on po svojih najboljših močeh pomagal, da smo prišli do te realizacije. Seveda ta Auspergova se prenavlja, zdaj se že vidi res napredek. Jaz upam, da bo projekt po pogodbi končan do oktobra
in takrat ne bi bila tudi otvoritev, pa tudi, če ne bo, če bo kakšen mesec zamika, bom vseeno vesel, ker taka pridobitev za občino Žužemberk, to bo projekt preko 2 milijona evrov, plus iz strani občine še, da zagotovimo kanalščino in pa kompletno infrastrukturo ogromnega pomena, pa ne samo za dvor, za občino Žužemberk, ampak to bo projekt, ki bo zelo znan po celi Sloveniji. In s tem bomo tudi pridobili turiste, bom rekel, ne samo enodnevne, večdnevne, ker bomo lahko pokazali na dvoru Auspergovo železarno, potem grad v Žužemberku in še marsikatero znamenitost po sami občini, ki imamo zelo veliko za pokazati in pa seveda ljudem pokazati, da mi res živimo s kulturo pa iz ljudmi. No, na otvoritvi bodo zagotovo tudi naše kamere. Gospod župan, v tem prvem delu sva obdelala nekaj poglavitnih tem, lahko rečem, ostali se bova dotaknila v nadaljevanju oddaje. Kajti zdajle se nam bo v studiu pridružil vaš gost. Na vrsti je namreč rubrika Županov gost. Spremljate oddajo Županova ura. V našem studiu je prvi mož župan občine Žužemberk, gospod Jože Papež. Zdajle pa se nama je v studiu pridružil Tomaž Hrastar, direktor občinske uprave občine Žužemberk. Gospod Hrastar, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Gospod župan, najprej tisto tradicionalno vprašanje, zakaj ste izbrali ravno gospoda Hrastarja za vašega gosta? Gospoda Tomaža sem zbral čisti iz enega preprostega razloga. On je gospod, ki je direktor občinske uprave na občini Žužemberk zaposlen 3 leta. Pa ni naš občan, prihaja iz Novega mesta, ampak on je občino Žužemberk začutil kot vsak občan ali pa kot vsak občan je mora začutiti. In to je gospod Tomaž začutil in kako dela za naše občane, sem včasih prav presenetivno, pozitivno presenečen. In me pa presenetil že takrat, ko sem mu razpis za direktor občinske uprave. Bilo je ogromno kandidatov in ko je prišel gospod Tomaž na razgovor v pisarno, se ga še danes v živo spomnim, prišel je z nahrbnikom v pisarno in je nahrbnik odložil na stol zdraven, se usedil za mizo in zavihal rokave in je rekel, no, zdaj pa župan me pa vprašajte, kaj me želite. Ne? In takrat sem začutil, to je gospod, iz katerem bom lahko delal in da bo delal za občane in občanke občine Žužemberk. Zato je tudi gost današnjega večera z mano, gospod Hrastar Tomaž. Lepo. Gospod Hrastar, odkot vam ta volja, elan, o kateri govori gospod župan? Ja, ne vem. Očitno je stvar v tem, da je tudi človeku marsikaj danega. Tudi sam sem že kot študent delal na televizijskem področju, na večjih televizijah. Potem sem se zaposlil na Ministrstvo za kmetijstvo od leta 2005, kjer sem bil tudi kot vodja odnosov z javnostmi. Skratka, neprestano sem imel delo z ljudmi, pa s strokovnimi vsebinami. No in 2019 sem prispel na občino Žužemberk. Pač življenje se razvija, življenje teče in očitno je moj tek življenja takšen, da se mogo prijeti tudi na občino Žužemberk na način, kot je povedal gospod župan. Seveda, vsak pride s svojim nahrbtnikom, pomembno je ta nahrbtnik znati tudi odložiti, pa pri tem seveda tudi zavihati rokave, ker še posebno sedaj, kakor lahko opazujete vi, kakor tudi vsi ostali, je z zavihanimi rokavi kar potrebno delati, da lahko uredimo pa naredimo toliko stvari, kakor smo jih sedaj naredili v tem času, kar sem sicer jaz na občini oziroma je župan gospod Jože Papež. Tudi vam kot direktorju občinske uprave dela ne zmanjka, skrbite za to, da to delo tekoče, teče, da so vse zadeve zakonite. Kako ste zadovoljni z upravljenim doslej? Torej, moja kariera je neprestano oziroma vedno vpeta v zakonito delovanje, se pravi v delo s predpisi in tudi tukaj delo, se pravi na občini kot delo direktorja občinske uprave. Po pravici povedano, tega dela sem se bal.
Imel sem strah, imel sem veliko spoštovanje do tega dela, ker nisem si točno znal predstavljati. Poznal sem recimo teoretično vsebine, nisem pa bil praktično še vključen in se spomnim, da mi je župan že na začetku rekel, da raje vidi, da ima neizdelanega človeka na tem področju, ki sicer čuti, pa ve, kaj je potrebno narediti. In zdaj se to kaže, da vendarle ni bila slaba poteza. Se pravi, pri mojem delu vsekakor zakonitost dela in pa delo v skladu s predpisi, to je osnovno vodilo, ki jo moramo slediti. In ko sem 1. julija 2019 prišel na občino Žužemberk in sva se takrat z županom že pogovarjala, kako bi urejala zadeve, da bi bile pravilno, se pravi, da bi postopki pravilno potekali, da bi bile vloge in vse, kar se tiče upravnega poslovanja občini na mestu, tako kot to določajo predpisi, sva enostavno rekla, da zelo težko je v enem trenutku na hitro vse to urediti, da pač zato je potreben čas. Ne? In ko se cikel enega leta obrne, takrat se že vidi, ne? Katere stvari smo popravili. Je pa bilo dejansko tudi tako, ne? Da saj pri delu te nenehno spremljajo neki nadzori. Imeli smo zdaj računsko sodišče za leto 2020, ki so pač opozorili na določene zadeve, ki jih bomo imeli možnost popraviti in jih bomo popravili. Ne? Se pravi, vse tisto, kar bi se mogoče na začetku lotil popravljati, pa morda ne bi videl, ne, da je to potrebno popraviti, potem pride s časoma in zadeve, potem lahko se naravna in ureja tako, da, kot morajo biti. Ko smo ravno pri tem zakonitosti, posli, projekti tečejo zakonito, ampak kljub temu, gospod župan, so nevšečnosti, so težave in, kot ste rekli prej, metanje polen pod noge. Kje to najbolj čutite in kaj menite, zakaj? Zakaj prihaja do tega? Očitno v občini Žužemberk, kot je rek, da čas teče drugače, ampak ne pod mojim vodstvom, hočejo določeni posamezniki, da to tako teče. Mi se trudimo na občinski upravi, seveda s Tomažem, da to delamo res v skladu. Ampak vsak projekt, ki ga občina naredi, dobimo takoj nadzor. Ravno pred dvemi tedni sem dobil vsa poročila, 5 fasciklov nazaj, za dolgo vas, ki smo jo zgradili pred 2 leti, ki so kompletno dokumentacijo pregledali in je bilo vse ok. Tako da ne vem, zakaj določenega posameznika to moti. Verjetno pa, da jih moti to, ker delamo projekte v vrednosti, kot so se predelali za 500 000 evrov, jih mi danes naredimo za polovico manj denarja. In določeni ljudi to moti. Ravno v teh dnevih imamo spet kriminalistično preiskavo v občini in nam tudi na tej osnovi očitajo. Ampak kot župan gledam, da dobim najboljšega ponudnika, vse je javno na razpisih in da če pa ta firma dela za tako ceno, da je cenejša od ostalih, pa delajo strokovno, res strokovno in kljub temu dobivam očitke, verjetno, da moti določene posameznike ali posameznika, da tako ne smemo delati. Če primerjam samo projekt, ki se je končal pred 10 leti, v dolžini isti, ki smo mi delali na zadnje projekt, je koštal pred 10 leti več kot polovico dražji, kot sedaj košta. In to tega posameznika ali pa te ljudje, ki to prijavljajo, ne vem, kaj to moti. Ampak mi bomo na tej poti ustrajali in pa dokazali, da lahko iz temi sredstvi, ki jih dobimo, lahko naredimo 2x toliko kot prej. Jaz sem zelo, zelo ponosen in vesel, da bomo v tem mandatu, ki se skoraj izteka, naredili skoraj več cest asfaltiranih kot prej v 20 letih. Da ne govorim o avtobusnih postajališčih, o ekoloških otokih. To bomo naredili ogromno, ogromno več. Javne razsvetljave bomo v tem mandatu postavili kot prej v 20 letih. In nam očitajo, da delamo izpod cene. Ampak tisti, ki očita, se ne sam pri sebi vpraša, ali dela proti županu, ali dela za ljudi. In jaz mislim, da če je samo on proti meni, bom rekel, nastrpen ali proti meni, saj ne bo proti našim občanom, občankom ne.
ker to si oni zaslužijo. Če ima on proti meni, naj mi pove v obraz, moje občane pa občanke ne pa pusti pri miru, da lahko oni živijo bolj sodobno, pa seveda bolj varno v naši občini. In na tej poti bomo ustrajali in tudi, če bojo hodili vsak dan na našo občino, ti ljudje z določenimi pojasnili, in to je zelo veliko breme, ne samo za mene kot župana, za direktorja, za celo občinsko upravo, ki se moramo vsakodnevno ukvarjati iz tem dokumenti in nam ne morejo nič dokazati, je to samo stvar, da hoče zavirati naš razvoj občine, ne pa nam pomagati. Ampak mislim, da so to določeni ljudje že obrnili ploščo, ampak večja večina ljudi je pa zadovoljna z našim delom in pa seveda največje zadovoljstvo pa mi je, ko se dobim na kakšnem občnem zboru ali na kakšni proslavi, ko so vsi ljudje nasmejani, mi stisnejo roko in so hvaležni za vsako delo, ki ga naredimo za naše občanke in občane. Je to povezano morda z bližajočimi se volitvami ali to že ves čas vašega mandata? Mogoče tudi to je zdaj mogoče bolj pospešeno, ampak to se dela skoraj cel mandat. To ni nič kaj novega, mogoče zdaj spet mogoče malo več, ampak ne glede na to, mi ne bomo vrgli puško v koruzo, mi gremo naprej po naši poti, ki vemo, da je pravilna in pa ljudje so iz takim delom tudi zadovoljni. Kot sem pa že prej rekel, vsem ljudem pa tudi jaz ne morem ustrečiti, čeprav se pišem papež. Je pa res, gospod Hrastar, da to vrstno početje vsekakor upočasni vaše delo, ovira, ne? Obiski, recimo, kot je rekel gospod župan, kriminalistov in podobnih predstavnikov ustanov, je tako? No, naj to, kar sedaj govorimo oziroma o čemer se pogovarjamo, ne zveni kot jamranje. Ne? Mi nimamo nobenih težav se ukvarjati z raznimi temi organi. Ne? Če samo naštejemo, na primer, Računsko sodišče, Nacionalni preiskovalni urad, imamo potem se pravi, Državna revizijska komisija, polno je teh enih aparatov, kriminalistična policija, finančna uprava, proračunske inšpekcije. Se pravi, tukaj imamo lahko 10 institucij na enkrat, ki pridejo na občino in preiskujejo. Se pravi, mi kot zaposleni lahko potem takem delamo samo zato, da strežemo tem preiskovalcem. Ne? In v tem primeru sploh nimamo možnosti, da bi se pravi, te osnovne zadeve, postopki, ki so odnosno do občanov, peljali kaj šele, da bi peljali kake projekte. Ne? Se pravi, to so zadeve, ki upočasnjujejo. Ne? Samo tukaj se bo enkrat potrebno tudi vprašati oziroma naliti čiste vode in reči, kakšni smisel ima vse to. Zaradi tega, ker če se preiskuje neka zadeva, tako kot se je preiskovala dolga vas, za katero je bilo veliko dni, veliko ur, s strani preiskovalcev in z naše strani, dejansko vloženih v to preiskavo, sedaj po 2 letih pa dobimo dejansko odločitev tožilstva, da se zadeva zavrže. V čem je tukaj potem uspeh takega postopka? Se pravi, čas se je nekam zapravil, ne? In ta čas ne dobiš več nazaj. Če moram jaz sredi sestanka, kjer se pogovarjamo o javnem razpisu za, na primer, industrijsko cono, ne? Kjer je vrednost, ne? Kjer je možnost, da občina pridobi nekaj 100 000 evrov, moram jaz ta sestanek pustiti in se začeti ukvarjati z kriminalistično preiskavo, ne? Ki na koncu ne bo ugotovila ničemer, ne? Čemu vse to, ne? Potem se jasno izkaže, da je to samo zapravljanje časa. Doslej je bilo vse v redu. Doslej naj izpostavim prvi primer, ko smo urejali cono Klek oziroma plato za postavitev gasilskega poligona. To je bila najina dejansko prva izkušnja, kjer so se pokazale vse anomalije, ki se lahko dejansko pokažejo, ne? In seveda je bila takoj preiskava na to izvedeno delo. In ta preiskava je bila v teku, je bila tudi se strani tožilstva, je bila, se pravi, ustavljena. Ne? Se pravi, vse je potekalo tako, kot je moralo potekati. Računsko sodišče pa je, na primer, sedaj, ko je revidiralo občino Žužemberk za leto 2020, ugotovilo, da pa tista vrednost, ki je bila dejansko nad, da pa ni v redu. Se pravi, tožilstvo je ugotovilo, da je vse v redu, računsko sodišče je ugotovilo, da ni v redu. Sedaj pa vedi, kje si, ne?
ampak puške ne boste vrgli v koruzo. Dejva se dotakniti mogoče kakšnega zdaj večjega projekta, ki je pred vama, lahko rečem, kaj je to? Ja, tukaj zagotovo je voda tista, ne? Vendar tista voda, ki še ne oskrbuje dele občine, ki bi jih mogla prvotno oskrbovati, ne? Ker je bil že izpostavljen suhokrajinski vodovod. Ajdovska planota, ajdovski del, kjer prebivalci niso preskrbljeni z vodo, dejansko imajo samo sedaj cevovod, se pravi vodo, ki teče mimo. Ne? In tu bi mogel biti projekt, tako kot pravi župan, zasnovan na način, da bi oni dobili vodo. Ne? Sedaj pa moramo dejansko vsa ta sredstva, ki bi bila lahko že prvotno dogovorjena ali pa zagotovljena iz prvotne investicije in bi bila tudi celotna investicija že izvedena, zdaj se moramo s tem spopadati. Ne? Voda je vsekakor tudi v tem kontekstu, kar zadeva občine Žužemberk, se kaže kot glavni vir življenja. Ne? Vendar, poleg vode so pa še druge stvari, ne? Tukaj pa potem še življenje kot gospodarstvo, kot družba, vse tisto, kar je pa tudi zelo pomembno. Ne? Vse te zadeve gradijo življenje in predvsem si želimo, da bi bili občani še naprej zadovoljni z najinim delom. Če pa seveda ne bojo zadovoljni, imajo pa že v jesen možnost to tudi pokazati. Vendar midva se po najboljših močeh trudiva in res veseli me delati z županom, ki hoče imeti pošteno delo, poštene relacije, poštene odnose, kjer se ničesar ne skriva, kjer se gleda na investicije, kjer se gleda na porabo denarja, ker tukaj z denarjem se dela bolj racionalno, zagotovo bolj racionalno, kakor mogoče sami upravljamo s svojim lastnim denarjem doma. Tako da na tem mestu prav zagotovo županu, ki ni stopil v lahko situacijo v občini Žužemberk, vse pohvale in vse čestitke in občani si lahko samo želijo, da bi tak človek občino vodil tudi še naprej. Ne? Ker izpostavljenih je bilo kar nekaj stvari, naprimer šolski prevozi, potem je bil tudi ta oddajnik, tukaj so ceste, vse to gradi in skrbi za boljše počutje občini, za boljšo družbo in ne nazadnje, vse to si tudi vsi kot družba tudi zaslužimo, da pač napredujemo in da so na čelu ljudje, ki pa to tudi lahko uresničujejo. Čudovito ste to zaključili, lahko bi rekla samo amen, ne? Tudi odgovorili na moje vprašanje, ki sem vam ga hotela postaviti, kako pa vi vidite gospoda župana, ampak mislim, da ste lepo pojasnili, ne? Gospod Hrastar, hvala za vaš obisk v našem studiu, za vsa pojasnila. Želimo vam srečno in uspešno delo še naprej. Hvala tudi vam. Mi pa nadaljujemo s pogovorom. V našem studiu je župan občine Žužemberk, gospod Jože Papež. V zadnjem delu oddaje se bova dotaknila še nekaj poglavitnih tem, ki zadevajo delo in življenje v občini Žužemberk. V zadnjem delu oddaje Županova ura nadaljujemo pogovor z županom občine Žužemberk, gospodom Jožetom Papežem. Gospod župan, kako že pravite, občina Žužemberk je zadnja po abecedi, a prva po? Po dobrosrčnosti, prijaznosti in pa seveda po krasnih in dobrih ljudeh. Vse to boste verjetno izpostavili na prihajajočem občinskem prazniku 15. julija. Kaj vse pripravljate? Ja, pred nami je občinski praznik občine Žužemberk, ki se bo odvijal. Glavni termin bo 15., 16. pa 17. 7. 15. 7. imamo slavnostno občinsko sejo, na kateri bomo tudi podelili nagrade zaslužnim našim občanom in občankam, kateri so bili prepoznavni v delovanju same občine. Žal je včasih bil tudi moje razmišljanje, da se je včasih malo razvrednotilo podeljevanje teh priznanj. Tako da letos podeljujemo samo 11 priznanj, tudi brez častnega občana občine Žužemberk,
kaj ti gledati moramo na to, da si res tisti ljudje zaslužijo priznanje in pa pozornost, kateri delajo za kraj in pa kateri promovirajo samo občino Žužemberk. Tako da se z samega praznika občine Žužemberk že veselim, čeprav bo to naporno, ampak to si ljudje zaslužijo in pa ob samem prazniku bo tudi kar nekaj otvoritev in pa seveda družen, tako da ljudje bojo iz cele občine prišli na svoj račun in pa teda seveda vsi vabljeni tudi iz sosednjih občin in pa seveda iz cele lepe Slovenije, da si obiščejo Žužemberk, pogledajo svoje znamenitosti in pa vsak košče, katera karkoli zanima, si bo lahko ogledal in pa seveda odnesel vtis iz Žužemberka, tako da včasih povem kakšnemu turistu, če je občutil kaj slabega, povej meni. Če pa kaj dobrega, pa širi izven naše občine Žužemberk. Ko ste omenili otvoritve, prejle sva se pogovarjala o novih pridobitvah, pa sva pozabila omeniti, imate novo zdravstveno postajo, mar ne? Tudi ne nimamo nove zdravstvene postaje, ampak imamo obnovljeno zdravstveno postajo v Žužemberku. To je bila tudi velika pridobitev za sam kraj, za samo zdravstveno postajo v občini Žužemberk, kajti s tem smo združili koncesionarki, tako da so lahko v istih prostorih in pa zdravstveni dom, da je v eni ambulanti in tudi te prostore smo posodobili, tako da so naši občani in občanke, kateri pridejo v zdravstveni dom, tudi normalno servisirani. Jaz si želim, da pride čim manj ljudi tam, da bomo čim bolj zdravi, ampak tudi na tem področju se mora občina truditi in da našim občanom zagotovi vse najboljše, kar jim seveda lahko nudimo. Pri praznovanju sva, če se vrneva ob dnevu enotnosti in samostojnosti, ste izobesili zastavo in ta zdaj plapola ves čas, ne? Seveda sem zelo ponosen, da smo jo postavili v samem centru Žužemberka. Ta zastava je visoka 11 metrov, res je krasota v Žužemberku in to je simbol ne samo Žužemberka, ampak slovenstva. In tega se moramo zavedati vsi Slovenci. Ker včasih premalokrat pozabimo ali pa nočemo izobesiti zastave, ampak to je naš simbol in to se ne smemo sramovati. Ampak ni samo ta zastava, imamo tudi v Hinjski krajevni skupnosti, v samem Hinje, ki smo jo pa postavili za Prešernov dan v letošnjem letu. Tudi tam je isto 11 metrov visoka zastava, ki tudi plapola vsak dan, tako da imamo na dveh koncih te zastave izobešene. Z željo, da bojo tudi naši občani in občanke za vse praznike izobesili zastavo in s tem dokazali, da smo res ta pravi Slovenci. Se pravi, na tak način jih spodbujate vi? Seveda in pa združujemo ljudi, ker s tem se tudi povezujemo, ker tudi sama kultura in praznik je nekaj takega, postavimo jo pa seveda z zastavo, ki tu je pa simbol slovenstva. Gospod župan, daj vas se dotakniti pri koncu sva oddaje še vašega županovanja. Boste kandidirali verjetno na prihajajočih volitvah. Ja, do jesenskih volitev je še kar nekaj časa. Lejte, na tem mestu lahko povem, da se bom odločil še enkrat za kandidaturo. Vsekakor si to tudi zaslužijo naši občani, občanke. Takega vodenja, seveda bojo pa same volitve pokazale, karkoli bo. Jaz bom tudi, če slučajno ne bom izvolen, ponosno zapustil občino in se zahvalil vsem sodelavkam, sodelavcem za dobro sodelovanje in občanom zaželil takoj dobro delo, ampak upam, da so ljudje prepoznali naše delo, da bojo tudi nagradili, ampak nikoli pa ne veš, ker ali boš izvolen ali ne, ker, kakor poslušam, zadnje dneve je kandidatur za župana v občini Žužemberk kar že veliko, tako da ne bojim se nobenega izziva, tisti, ki bo boljši, bom pa seveda vsekako čestitev in bom od tistega dneva naprej mu samo pomagal, ne pa nagajal. 4 leta so, to vemo, premalo za uresničitev vseh zadanih ciljev, ampak vi ste kar eno lepo število projektov že izpeljali, na katere ste najbolj ponosni? Mogoče bo zvenelo malo čudno, na katere sem najbolj pomemben, ker so bili projekti, ki so bili vredni tudi do milijona in več. Ampak jaz sem najbolj ponosen na moje občane in občanke, da sem jih združil. To je bistvo.
bistvo človeka, da se ljudje zdaj družijo, da so en drugemu prijazni in pa da sodelujejo. Če povem samo en primer iz ene vasi, ko smo postavili prvi ekološki otok, je bila cela vas razvojena. Občina je dala za to vas samo material v obliki peska, cementa, občani so pa ta ekološki otok res naredili lični in tako, da se sploh ne vidi, kje so smetnjaki. In takrat sem začutil, kako je cela vas prišla skupaj, to naredila in so imeli potem piknik. To je zame največji uspeh. Čeprav sem ponosen na vse tisto, kar smo naredili, ampak pri majhnih stvareh moramo vsi skupaj začeti in graditi na velikih projektih. No, morda še pogled v prihodnost. Kaj vse se vam še zdi, da bi bilo potrebno v občini narediti? Kakšni so vaši cilji za naprej? Ciljev imam ogromno. Tudi veliko nočti ne prespim, ker razmišljam, kako bi občino Žužemberk pripeljal še v boljše stanje, kot je. Vsekakor, kot je že prej direktor povedal, na prvem mestu je seveda vodovod. Na drugem mestu je pa seveda trgovski center, ki ga v občini Žužemberk nimamo. To je velika želja, ne samo mene kot župana, ampak vseh naših ljudi, kateri so. Moramo vedeti, da je naša občina na zelo visokem mestu po nezaposljivosti. Mi imamo izpod 4% ljudi, kateri niso zaposleni. In to si občina Žužemberk zasluži en center, da lahko tudi ti ljudje doma kupujejo svoje artikle, ker imamo samo eno trgovino, v bistvu še eno franšizo in v teh trgovinah je precej dražje kot po trgovskih centrih in to je tudi pač moja želja, da ljudem to omogočim. Seveda treba bo postaviti tudi občinsko stavbo, ki jo nimamo. Mi smo sedaj v podnajemniških prostorih in to vsako mesečno plačujemo. In razmišljam tudi, če bo potrebno vzeti kakšen evro kredita, pa bi lahko sami s tem plačevali kredit, ko zdaj plačujemo najemnino in bi imeli svojo stavbo. Mnogo teh stvari je še. Treba je posodobiti še osnovne šole, ki imamo dve, tri podružnice. Vse je zastarelo. Mi se trudimo mesečno, kako po podružnicah ali po šolah najnujnejše stvari zagotoviti, ampak gremo postopoma, tako da dela, energije, volje nam ne bo zmanjkalo. Samo se želim, da bomo zdravi in pa da bomo lahko delali in pa seveda en drugemu pomagali. Če se zdaj ozrete nazaj na ta 4 leta, kaj je bilo najtežje? V bistvu, ko sem stopil v čevlje župana občine Žužemberk, je bilo stanje najtežje. Tisti teden, ko sem prevladoval finančno stanje v občini Žužemberk, kaj sem podedoval. Ampak vse ovire, prepreke, vse polena pod noge, ki jih dobivam tedensko, mesečno, to zame ni ovira. Zame je samo še naprej energija, ki me žene naprej, ker jaz sem postavljen za ljudi. Niso ljudje postavljeni zaradi mene. In to je cilj in to je tudi želja, da moji delavci na občini delajo za ljudi. In če bomo to energijo pa ta misel peljali naprej, se za občino Žužemberk ni treba bati. Povejte mi, kje črpate energijo? Energijo črpam pri dobrih ljudeh, če drugače ne, če se mi kdo nasmeje, mi stisne roko in mi reče hvala. To je zame največje poplačilo in pa darilo. Po drugi strani pa doma imam tudi kar veliko kmetijo, krasno družino, 3 otroke, ženo. Vsi skupaj poprimem za delo in takrat, ko sem na traktorju ali v hlevu, me napolni z energijo, dodatnimi mislimi in ko se vračam vsako jutro v službo ali popoldne, grem z velikim veseljem, z nasmehom, ker vem, da bom nekaj dobrega naredil za občino Žužemberk. Pri vse te obilici vašega dela in še delo na kmetiji in družina, verjetno niste izkoristili vsega lanskega dopusta še. Glejte, meni pripada po zakonu 40 dni dopusta in v lanskem letu sem ga porabil 3 dni. Letos mi isto pripada 40 dni, sem ga pa porabil do današnjega dneva en dan, pa še takrat za košno trave, da sem lahko pospravil v roku, da mi ni zmočilo. No,
tukaj verjetno tudi tiči odgovor, zakaj ste tako uspešni pri svojem delu. Ne? Pred vami je, če se morda dotakne vaše, omenila sva občinski praznik. Če morda naštejete nekaj prireditev in povabite vaše občane, katere so tiste največje? Seveda, mi bomo v občini Žužemberk imeli kar nekaj prireditev. Tudi ena izmed tisti, ki si mi že prej omenil, da bo slavnostni prevzem oddajnika na Prevolah. To bo ena taka zanimivost, predvsem za Hijsko krajevno skupnost. Dobrodošli bojo vsi. To bo 9.7. Drugače pa uradno začnemo že 2.7. smo začeli z praznovanjem gasilskega društva v Hinjah, ki praznuje 100 let delovanja društva. Jaz sem zelo ponosen na njihovo društvo, da ustraja 100 let in pa da je ponosno na društvo in pa da zagotavlja eno varnost in pa pomoč ljudem, kateri so daj v stiski. Potem imamo tudi letos, v letošnjem letu, 90 let praznovanja gasilskega društva na dvoru. Tudi to je eno veliko obeležje. Potem bomo imeli 16.7. otvoritev prenovljene ceste na Vinkovrh. To je za ljudi ogromnega pomena, ki čakajo na to pridobitev. Že sedaj pripravljajo, kaj bojo za tisti dan ljudje pripravili, kakšen program, kako bojo ljudje dobili, da se poveselijo in pa razveselijo projekta. Potem imamo projekt, seveda, Jama Stavčeva, ki delamo en projekt zelo velik, kompletno adaptacijo ceste, povezava med Jamo in Stavčo vasjo vodovod in pa zgradili bomo tudi nov most, ki je bil zelo v slabem stanju. To bo tudi en velik projekt. Potem bomo na Podgozdu imeli otvoritev ceste do reke Krke in pa kompletno infrastrukturo, javno razsvetljavo govorim, ki smo jo v tej vasi postavili kar 28 svetilk, ki to je za ta kraj ogromnega pomena. In še se bo dogajalo, tako da časa bo meni zmanjkalo pri občinskem prazniku, ampak upam, da bom zdržal ta tempo, ker zaključili bomo pa z občinskim praznikom ponedeljek, ki bo pa ura za Ali Zaran, naši filmski igralki, ki je bila rojena v Žužemberku, ta dan bo pa pika na i in upam pa, da takrat bo tudi že kopa, ki bomo 8.7. prižgali v Malem Lipovcu, tudi skuhana. In bomo takrat tudi lahko razdelili tudi oglje. In upam, da bo vse steklo tako, kot more in da bo ta olimpijski ogenj, ki ga prižgemo 8.7. na dan ure zale zaran, tudi kuhana in to je konec občinskega praznika. Pester program, nekaj. Na osrednji slovesnosti ste rekli, boste podelili 11 občinskih priznanj, to so verjetno posamezniki oziroma društva, ki so dejavna v občini, ste zadovoljni z delovanjem društev? Jaz sem zelo ponosen na vsa društva. V občini Žužemberk imamo 51 vasi, ampak imamo pa 45 društev tudi. Tako da skoraj vsaka vas ima eno društvo. Mogoče so ena društva res mnogo bolj dejavna, eno manj. Ampak kot župan sem tudi to točkovanje financiranje strani občini društvom tudi mogoče malo spremenil. Tisto društvo, ki bolj deluje in dela za občino in reklamira občino Žužemberk, tudi dobi iz proračuna več sredstev. In jaz sem zelo ponosen na te društva, ki delajo. Lahko povem sem za kulturno društvo Dvor, ki bo tudi letos dobilo priznanje občini Žužemberk. Če danes organizirajo za jutri eno preslavo, samo preko Facebooka jih pride na to preslavo čez 100 ljudi. To je zame uspeh delovanja enega društva in kako to lahko speljajo in brez financiranja sami to naredijo in to je zame res en ponos, da imam take ljudi v društvih, ker to je samo kultura in s tem tudi naše najmlajše vzgajamo v tem duhu, ki ga moramo vsi imeti v svojem življenju. No, gospod župan, to je tudi priložnost, da je pravi trenutek, da vašim občankam in občanom voščite ob občinskem prazniku. Seveda, želim občinskem praznikom, vsem našim občanom, občankom prijetno praznovanje z željo, da obiščite vse prireditve, katere bojo v občini Žužemberk, pa ne glede na katerem koncu občine bojo. Jaz bom vsakega občana, občanke vesel, da se poveselimo skupnih uspehov in pa seveda razvoja občine Žužemberk. Naj vam ne bo žal časa, ker v Žužemberku, kot sem prej rekel, čas teče drugače, ampak z našo vizijo
pa čas teče v pravo smer in pa prihodnost občine Žužemberk. No, naj bo to istočnica za slovo. Hvala za obisk, spoštovani gospod župan. Čestitke ob vašem prazniku, čestitke tudi vsem občankam in občanom občine Žužemberk. Hvala za vsa pojasnila, veliko sreče in uspeha pri vašem nadaljnem delu še naprej. Hvala lepo za povabilo, lepo bodite. Hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, za vašo pozornost. Lep večer še naprej.